Odločitev, kako nadaljevati karierno pot, je ena od najtežjih in najpomembnejših odločitev mladostnikov in staršev. V mariborski dvorani Tabor so tako dijaki kot tudi učenci več kot 40 osnovnih šol iskali odgovore na številna vprašanja, kako nadaljevati svojo poklicno pot. Ta karierni sejem je namenjen temu, da mlade čim bolje informiramo, katere so možnosti za nadaljnje izobraževanje in za katere poklice se lahko izobrazijo. Seveda, ni samo od nas odvisno, ampak tudi na nek način starši na to vplivajo. Je res veliko zanimanje za gimnazije, vendar v zadnjih letih smo opazili, da se učenci odločajo tudi za poklice, tehniško izobraževanje in tega smo zelo veseli. Ne? Mladi se odločajo za poklice, ki jih navdušujejo in jim hkrati omogočajo lažji prehod do zaposlitve. To je bila želja že od malih nog, vedno sem rad pomagal. Potem v srednji šoli sem se pa res odločil, da je to tisti pravi poklic. Vedel sem, da, oziroma želja, da postanem to, vedel sem, da bom dobil poklic, da to ne bo bil problem. Kljub slavi in uspehu na glasbenem področju z veseljem sedaj prenaša praktično znanje iz svojega osnovnega poklica na dijake srednje gradbene šole, tudi reper Sixpack Čukur. Predstavljam ta poklic zato, ker vem, da je dober, vem, da je zelo iskan, zanimiv in ne samo ta, ampak sploh takšni poklici, kjer so zraven roke, kjer se res dejansko nekaj naučimo, mislim, da je tega premalo in da to premalo spoštujemo, zato sem vedno na tej strani. Pravilna izbira poklica je izredno pomembna, kljub temu pa se bodo morali mladi tudi na tem področju v prihodnosti še v večji meri prilagajati. Ne morem se strinjati s tem, kar nekateri mislijo, da je upravljamo v bistvu en poklic celo življenje. Mislim, da pri mladih več temu ne bo tako. Zato se mi zdi pomembno, da na enem mestu dobijo kvalitetne informacije o tem, kateri izobraževalni programi so na voljo in predvsem, da vidijo delovna mesta oziroma poklice, ki pač za katere se usposabljajo. Kar 35 delodajalcev s ponovno udeležbo na sejmu v tem letu je potrdilo svoje zanimanje za nove usposobljene kadre, ki jih bodo potrebovali v prihodnosti. Zaradi tega so mladim predstavljali možnosti zaposlitve ali opravljanja praks. Vse, kar vidimo danes tukaj, so poklici, ki so zaposljivi. Namreč vsi delodajalci, ki so danes z nami, jih je približno 35, so aktivni iskalci novega kadra. Skratka, vse, kar je danes vidno, je, ali pa velika večina tega je tako ali tako uvrščena na seznam deficitarnih poklicov. Zdaj, kakšen je pa pomen tega? Jaz mislim, da izjemno velik in da je potrebno vztrajati pri tem. Namreč tukaj vidimo najrazličnejše poklice, vidimo nasmejane dijake, osnovnošolce, ki na nek način željno iščejo si svojo karierno prihodnost. Izboljševanje gospodarskih razmer v svetu, Sloveniji in na Štajerskem uliva precejšnje upanje, da bodo mladi po končanem izobraževanju lažje našli zaposlitev. Mislim, da se zdaj res kaže, da se industrija pobira, da se začenja seveda neka nova doba, tudi novi investitori prihajajo v naš kraj in seveda verjamem, da bo tudi število zaposlenih se povečalo in jaz upam, da bo takšen sejem, kot je karierni sejem, seveda tudi pripomogel k temu, da bodo mladostniki pravilno službo izbrali za bodočnost. Večje upanje za lažjo zaposlitev prinašajo tudi novi investitorji, ki že kmalo obljubljajo številna nova delovna mesta. Interes je kar velik, pač hočemo v našem stojnici predstaviti poklice, ki bojo potrebni v našem podjetju. Moram povedati, da predvsem predstavljamo tehnične poklice, ki so nekaj potrebni v proizvodnji in vseh ostalih spremljajočih dejavnostih. Organizatori so zadovoljni z odzivom razstavljalcev, kot tudi z udeležbo in zanimanjem mladih, zato obljubljajo, da bodo še naprej vztrajali pri pripravi tovrstnih prireditev. Odziv je iz sejma vesejem večji, vedno želi biti več predstavitev, več razstavljalcev, več mladih je prišlo letos kot na prejšnjem sejmu. Skratka, potrebe oziroma želje po sejmu so zelo močne, zato bomo tudi v bodoče organizirali takšne sejme. Zagotovo je sodelovanje šolstva in gospodarstva najboljša pot, s katero lahko mladim pomagamo, da se dobro seznanijo z vsemi možnostmi in se pravilno odločijo, kako bodo nadaljevali svojo poklicno in karierno pot. Konec koncev gre za pomembno odločitev, ki ne zadeva zgolj mladih, ampak celotno družbo.